državnem zboru, odboru za zunanjo politiko. Da je šel prejšnji predsednik vlade Janša na Bled se dogovoriti s Sanaderjem, skladno s tistim, kar je potrdila, kar so potrdile parlamentarne stranke v parlamentu. Torej, bil je nek nacionalni dogovor o tem, kako se bomo postavili proti svojim sosedom, ko se bomo z njimi pogovarjali in dogovarjali v meji. In zdaj se je to načelo konsenza drastično prelomilo ravno pri tisti vladi in pri tistem predsedniku vlade, ki je največ govoril o tem, kako moramo vladati s konsenzom in kako je treba v vseh takih vprašanjih iskati široko soglasje. In bi vas vprašal za, tega najprej vprašal za komentar vsega tega in predvsem v podvprašanju pa še to, ne, ali je mogoče s tem, kar se zdaj dogaja, plačujemo davek za neko zaumno odločitev, ki se je zgodila takrat, ko je nekdo izigral glavnega aduta, glavnega asa z blokado predpristopnih pogajanj s Hrvaško? Ali pa? Torej, jaz mislim, da blokada Hrvaške ni bila dobra stvar, ni bila dobra ideja. Predvsem pa govoriti o njej ni bila dobra ideja. Ampak še bolj važno se mi zdi na začetku ali pa v tem trenutku ugotoviti naslednje. Danes sem poslušal nekatere govorce v parlamentu, ki so kritizirali opozicijo. Ki so kritizirali tudi tiste, ki jih ni bilo zraven. In so na nek način obsojali opozicijo ali pa tiste, ki se z njimi ne strinjajo, da imajo nekakšne slabe namene, da imajo pomankljivo vedenje o problemih, ne razumejo in tako naprej. Jaz mislim, da se je potrebno dogovoriti o naslednjem. Oziroma, jaz bi rad samega sebe in nas vse skupaj vprašal, ali smo mi ljudje, ki imamo slabe namene? Ali je v resnici namen tega zborovanja, prihodnih pogovorov o tem, ali je namen te družbe, ki sedi tukaj na tem odru, naresti nekaj slabega za Slovenijo? Ali želimo, da Slovenija nekaj izgubi? Nasprotno, gre za to, da Slovenija se odreže bolje, kot se je odrezala doslej. Mi želimo nekaj več od tistega, kar je bilo na voljo doslej. Skratka, če želimo nekaj več in če želimo nekaj bolje, potem ne imamo slabih namenov, ampak imamo dobre namene. In ne se pogovarjati, ne se dogovarjati, ne popraševati ljudi, ki imajo dobre namene, to je po mojem politično slabo. Zdaj pa, če pogledate zgodovino teh naših sporazumov, ki si jo tudi ti omenil, imamo recimo, bom zdaj zelo poenostavil, tri sporazume. Eden je sporazum Drnovšek-Račan. Ta sporazum Drnovšek-Račan, ki so ga takrat, ko je bil sprijet, nekateri zelo kritizirali, češ, da pravzaprav ne daje dovolj. Pa je vendarle dal, kot se reče, neposreden teritorijalni stik ali pa izhod Slovenije na odprto morje. Drugi sporazum je bil tisti, na katerega se nekateri sklicujejo tudi v tej debati v parlamentu aprila meseca 2008, oziroma tisti osnutek sporazuma, ki je bil rezultat dogovora Janša-Sanader. Tisti sporazum je vseboval eno zelo važno komponento, in sicer ex aequo et bono, to se pravi kriterij zunanje pravičnosti. Kaj smo mi hoteli povedati s to zunanjo pravičnostjo? Hoteli smo reči, da bo treba, ko se bo postavljala meja med Slovenijo in Hrvaško, upoštevati pač nekaj več od tistega, kar se običajno, konvencionalno, v klasičnem pomenu upošteva. In tisto, se mi zdi, je bil nek minimum, pod katerega zelo težko gremo. Ta sporazum je najslabši od te serije sporazumov, kajti ne obstaja v njem niti ex aequo et bono, pravi, ne obstaja v njem zunanja pravičnost, roki so nerazumni, kaj piše v tem sporazumu? Da bomo doživeli, da nas bo presenetila neka rešitev čez 5, ne vem, 6-7 let, ko te vlade sploh ne bo več, nekdo drug bo odločil o tem, kakšna bo meja in mi ne bomo smeli, oziroma ne bomo mogli ničesar pripomniti k temu. Da ne govorim še o tretjem členu, ki ločuje pojem meje od pojma stika.
Če so sestavljavci tega sporazuma imeli dober namen, potem bi lahko rekli, določamo mejo med državama po načelu pravičnosti, zunanje pravičnosti, ekseko je bolj in tako naprej. Ne pa, da se reče, mejo na morju in na kopnem bodo določili po mednarodnem pravu, to se pravi na nek konvencionalni, klasični način, medtem ko za stik bomo pa poskrbeli na nek nenavaden način. Ta nenavadnost seveda mene izjemno skrbi in jaz verjamem, da tudi vse navzvoče tukaj na tej strani, pa največ tudi v slovenski javnosti. Ampak ta nenavadnost se bo skazala šele čez 5-6 let. In še takrat nas bo udarila kot strela z jasnega, da so prav vnaprej dali pravico nekemu mednarodnemu forumu, da o tem odloča. Ampak nič ne pomaga. Mi zdaj lahko analiziramo do mrtvega. Kaj se je v resnici zgodilo? Dejansko je parlament nekaj sklenil, dejansko je nek vlak odpelov, z nami je referendum. In ta referendum, na tem referendumu je treba zmagati. Za ta referendum se treba odločiti, da bomo ta arbitražni sporazum pač odpravili, da ga bomo zavrnili. Ne vidim nobene druge možnosti, pripeljali so nas v kot, in zdaj bi radi, da bi mi v kvotu na nek način se udali, priznali, da so tisti, ki so nas spravili kot najmodrejši, najpametnejši. Jaz mislim, da je treba odkloniti to politiko izsilevanja in to politiko umikanja. Kaj se dogaja? Slovenija se v zvezi s Hrvaško popravo ves čas umika. En korak, dva koraka, tri koraka, ne vem, kdo je prej govoril o koraki. Mi smo se dejansko od tistega, kar smo želeli doseči leta 2001 in se spomnim, kako so nas kritizirali in mene so kritizirali, ker sem bil med podpisniki tistega sporazuma. Od tistega sporazuma smo se umaknili najmanj dva koraka. Nimamo ne tistega teritorijalnega izhoda na Prto morje, nimamo ne zunanje pravičnosti. Imamo neko obljubo nekaterih poslancev, ki pravijo, zagotavljamo vam, ali pa zagotovljena je naša pravica do stika z odprtim morjem. Eno figo je zagotovljena. Tako da smo v položaju, ko je potrebno zbrati vse moči in zavrniti ta referendum, da bi nam to zameril, jaz ne verjamem. Spomnite se, da so Francozi in Nizozemci zavrnili ustavno pogodbo Evropske unije, ki je bila velika stvar, ki je zavezovala 500 milijonov ljudi. Spomnite se, da so Irci zavrnili Lizbonsko pogodbo in tako naprej in je bilo treba popravljati. Zakaj pa ne bi Hrvati šli še enkrat nazaj in popravljati pogodbo, kako so to napisali? Ne, mislim, da smo zelo lepo prišli na vsebino arbitražnega sporazuma. Zdaj, naše naslednje ključno vprašanje je, kaj nam ta sporazum pravzaprav prinaša. Ali nam prinaša kaj dobrega, kakšne rizike nam prinaša, kakšen je lahko izid arbitraža, če bo do nje prišlo. Pa bi za izhodišče morda prebral eno misel dr. Bučarja, ki je zapisal zelo pomenljivo, po mojem mnenju, takole. Ob več kot 1000 kilometrih morske obale za Hrvaško gotovo ne pomeni kakega posebnega nacionalnega problema nekaj 100 metrov našega obmorskega ozemlja. Če pa je vprašanje zanje tako izjemno pomembno, ne gre za prestiž in tudi ne za sentimentalnost, pravijo ne odstopimo niti kvadratnega centimetra našega ozemlja, ampak za bistveno vprašanje politike, Slovenijo odrezati od odprtega morja in jo podrediti svojim političnim ciljem. To pa seveda ni več samo za Evropo nepomembno mejno vprašanje, ampak eden pomembnih dejavnikov stabilizacije celotnega območja tako imenovanega Zahodnega Balkana in Bučar zaključuje z enako ugotovitvijo kot ti, Dimitri, sporazum mora pasti. In zdaj prehajamo dejansko na to vprašanje, kaj v sporazumu je, in tu bi spet Marko tebe prosil za pomoč, da malo pojasniš, ti si strokovnjak za mednarodno pravo, tule, če tvoji sosedje nismo strokovnjaki za mednarodno pomorsko pravo, publika pa tudi ni, v publiki pa tudi nijo veliko strokovnjakov za mednarodno pomorsko pravo, tako da boš moral uporabiti svoje maksimalne pedagoške sposobnosti, da razložiš, čem je stvar.